SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Dobrodošli v novem podcastu SBC kluba slovenskih podjetnikov. Aktualna tema danes je, kako pravzaprav Slovenci živimo. Kakšne razlike so, če se na primer rodite na Gorenjskem, na Dolenjskem ali pa, če gremo še bolj podrobno, v Posavju, v Zasavju. Si predstavljate, da vas to, kje se rodite, lahko definira za celo življenje. Kljub temu, da ima Slovenija zgolj 2 milijona prebivalcev in kljub temu, da potrebujete z avtomobilom morda največ 3 ure, da pridete z enega do drugega konca, z Goričkega v Piran, kot bi rekel Vlado Kreslin. In danes bomo torej govorili o tem, kaj nas definira in predvsem, kaj moramo Slovenci, Slovenke, politika in vsi ostali, se pravi tudi podjetniki, šolstvo, narediti, da te razlike ne bodo tako velike, kajti le to nas lahko spravi naprej. Bodimo iskreni, toliko nas je kot v predmestju Berlina, pa se delamo, da smo Amerika. Z nami v našem studiu so trije zelo dobri govorci, sogovorci, vsak na svojem področju pa zelo dobro pozna tematike, ki se skupaj združujejo. In sicer Kaja Krašovic, Gea Količ je vaš dom, en lep pozdrav. Pozdravljeni. Potem Franja Gabrovšek-Šmit, BSC Kranj, en lep pozdrav. Pozdravljeni. In pa župan občine Sevnica, Srečko Cverkli. Pozdrav. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Dobar dan. Tale uvod je bil morda malce daljši, ampak tema, o kateri bomo govorili, je pa tudi zelo široka, zato ste pravzaprav iz res različnih področij danes zbrani tukaj v tem SBC-evem studiju. Pa če morda za začetek, da razbijemo tole, vprašam, a v Sloveniji dobro živimo? Jaz mislim, da v Sloveniji zelo dobro živimo, da v bistvu smo v zgornjem procentu kvalitete življenja. Tudi recimo mogoče, ker imamo zelo dobre pogoje življenja, tako kar se tiče samega okolja, prostora, varnosti, v bistvu možnosti izobraževanja, možnosti zaposlitve in tudi naša osnovna infrastruktura je dokaj dobra, tako da mislim, da je življenje v Sloveniji zelo dobro. Mogoče zdaj, ker sem začela, prihajam iz Gorenjske, iz regionalne razvojne agencije Gorenjske, zdaj po zadnji analizi, ki je bila narejena strani filozofske fakultete, se v Sloveniji pa najboljše živi na Gorenjskem. Zato sem vas tudi povabil, sem pametno izbiral goste. Kaj bi rekli, dobro živimo, vaši študentje cenijo to, kar jim slovenska država nudi? Jaz mislim, da se strinjam z sogovornico, da kar lepo živimo v Sloveniji. Seveda, vedno so možnosti za izboljšave, mogoče tudi malo razlik, tako kot ste napovedal po regijah, kljub temu, da smo majhni. Pa vendar v osnovi se mi zdi, da preveč jamramo, ne? In da imamo v resnici še vedno lepo življenje, kljub temu, da nas pestijo določene težave. Tako da jaz mislim, da mladi to cenijo, želijo pa iti pogledati še kam drugam in grejo precej hitro v tujino, pa se tudi kaj precej hitro vrnajo. Pomembno pa je, da jih v resnici znamo potegniti nazaj, da je okolje potem tudi stimulativno za njih, da se lahko razvijajo, da lahko napredujejo, da imajo varno okolje, ker prijo takrat, ko želijo imeti družine, se vrnajo recimo v Slovenijo. In se mi zdi, da je ta poudarek vedno bolj pomemben in da mladi zelo, zelo gledajo na to, kako ravnamo z okoljem, kako ravnamo eden z drugim, kako dobijo neko varnost, stabilnost, kjer prebivajo, tako da jaz mislim, da znajo, ne pa vedno vsi. Gospod Srečko Cverk, vi ste župan občine, v kateri je kvaliteta življenja na visoki ravni, o tem bova kakšno še kasneje rekla, pa vendar morda zato še lažje odgovorite, ali živimo v lepi državi, dobro živimo? Zagotovo živimo v lepi državi, kvaliteta življenja nima enote mere, ampak je skup številnih vplivov na naše življenje in pri tem je izredno pomembno, da se zavedamo kvalitete življenja, naših prednosti, to pa je možno samo, če smo odprti, če nekako ljudje obiskujejo druge kraje, če je prehodnost mej, tako kot je v Evropi, odprta in da pogledamo tudi, kaj se dogaja v drugih državah, sosednjih državah, tudi mogoče na tistih območjih, na kateri moledujejo. In kvaliteta življenja je v različnih življenjskih obdobjih tudi različna. In pri kvaliteti življenja
v nekako ocenje našega okolja je, da se zmanjšuje razkorak, ki je bil v preteklosti. Sodobne tehnologije zmanjšujejo ta razkorak med podeželjem in mestom. Danes vsi na enakem spletu nakupujemo. Včasih je bilo to bistveno drugače. Danes je za obisk nuka dovoljeno tudi to narediti na spletu. Včasih je bil izključno v univerzitetnih mestih in tako dalje. Tako da se kvaliteta življenja nekako izravnava na območju celotne države, kar je bistveno. Sama kvaliteta življenja pa glede na starostna obdobja, glede na cilje posameznika je zelo različna in mi opažamo preselitve tako izven države kot znotraj države in tudi delovne migracije so zelo močne, ki vodijo vse smeri in naši občani vse manj povezujejo mesto bivanja z mestom življenja. In to ocenjujem, da je pri nas primerna kvaliteta življenja in da izpolnjuje njihove potrebe, tako v tem zasebnem kot službenem strokovnem življenju, kar je izredno pomembno. Težava nekako od tistih redke poseljenih območij je, da na tem strokovnem delu, na kariernem napredku je manj priložnosti kot v velikih mestih. Samo bivanska kultura, bivansko okolje pa je bistveno boljše. In to so razkoraki, ki vedno obstojijo in na posamezniku je, da se odloči, kaj se izbere. Ne? Dobro izhodišče ste mi dali, ravno to sem želel zdaj odpreti. Ko pogledamo analizo, ki jo je pripravil tudi Biznis klub Slovenije oziroma Klub slovenskih podjetnikov, na primer en podatek mi je še posebej skočil v oči. 37% BDP-ja zgolj ustvarijo v zasavski regiji v primerjavi z osrednje Slovensko, ki je seveda najmočnejša. Ne? Ta razkorak je zasavjem, vi ste iz Posavja, da ne bomo slučajno kaj mešali, ne? Ampak zasavjem res velik, vemo, Trbovlje, Hrastnik, Zagorje, kraji, ki se borijo svojo preteklostjo in pa to s spremembami. Ampak to nam kaže, da ta razkorak vendarle je, pa ves čas govorimo ne centralizacije, pojdimo se decentralizacijo, ampak od tega seveda ni prav veliko. Ne? Morda, če začnem na Gorenjskem, ker ste rekli, da je ta kvaliteta pa zelo visoka. Koliko pa podjetniki, pa bomo šli potem na šolstvo in na življenje, koliko podjetniki cenijo to, da so na Gorenjskem, ker imajo vso infrastrukturo, bližina dobrih cest, letališča, ki sicer zdaj ni najbolj operativen, no, in pa seveda tudi kvaliteto življenja. Koliko to pomaga? Ja, jaz mislim, da vseeno pomaga. Ne? Sicer tudi Gorenjska po BDP-ju, BDP ima najnižji med regijami, med razvojnimi regijami zahodne kohezijske regije, tudi nekoliko nižjega od nekaterih regij vzhodne kohezijske regije, ne? Ker Slovenija je razdeljena na 12 razvojnih oziroma statističnih regij, na dve kohezijske regije. Ne? In to ni edini kazalec. Ne? V bistvu v kakovost življenja se šteje predvsej drugih tudi. Ne? In brezposelnost in višina izobrazbe in okoljski vidiki in tako. Tako da, ampak je vseeno, ne? Osnova je tudi za, osnova je, da je gospodarstvo v dobri kondiciji, da imajo dobre pogoje, sigurno pri nas je ta dostopnost, a ne, Gorenjske, tudi mogoče že ta neka tradicija, a ne, še iz od nekdaj, a ne, močnega gospodarstva, tudi precej poslovnih con in tega je. Imamo pa tudi kar dobro podporno okolje za podjetništvo na Gorenjskem razvito, a ne, recimo pri nas imamo na naši regionalni razvojni agenciji imamo Kovačnico, ne, to je coworking oziroma podjetniški inkubator, ki dela na tem, da spodbuja mlade, a ne, da grejo v podjetništvo, izvajamo tudi projekt Poni, to je podjetno nad izzive, a ne, s katerim opolnomočimo potem podjetnike, da grejo na svojo pot. Tako da sigurno more biti veliko nekih dejavnikov, a ne, tudi regijsko mogoče, a ne, da se podjetja potem boljše počutijo. Je pa veliko vidikov, ki pa niso regionalni, a ne, ki
je pa v bistvu pač skozi nacionalno zakonodajo, ne, ki je pa v bistvu, sej cela Slovenija je na mala, ne, Gorenjska je predstavlja nekje 10% Slovenije, a ne, in po površini in po prebivalcih. Tako da tisti ključni vidiki, a ne, ki vplivajo na razvoj gospodarstva, so pa sigurno pač nekje za vso Slovenijo, kar se tega tiče. Če se vrnemo zdaj v šolske klopi, ne, college je pač znan tudi po tem, da veliko razmišlja o podjetništvu, a ne? Glavna naloga je pravzaprav to, gremo še korak nazaj od podjetnikov, tam, kjer jih ustvarjamo. Ne? Slovenija vendarle je podjetna država, smo v studiju Kluba slovenskih podjetnikov. Imamo to miselnost, ne glede na to, odkud prihajamo v Slovenci ugrajeno, se dovolj zavedamo, da če imamo idejo, pridnost, tudi delavnost, da lahko uspemo, ne glede na to, v katerem koncu smo. No? Jekle bi vas jaz popravila, ne pridnost, ampak produktivnost, ker pridan je lahko nekdo sedi cel dan pa nič ne naredi. Ne? Tako da jaz se probam izogibati besedi pridnosti, ker to nam stalno iz zgodovine starši govorijo, bodi priden, smo, ne? Bodi priden, ne? Pa bo. Pa bo v redu, ja, ni to glaven del, ne? Ampak je v bistvu produktivnost, efektivnost, ne, tistega, kar počnemo in takrat, ko počnemo. Bi pa tako rekla, da to podjetnost, podjetniško miselnost, podjetništvo, uporabljam različne besede, ker nekateri to različno razumejo, a ne, pa da ne mislimo s tem samo, da mora nekdo odpreti svoje podjetje in iti na svojo pot oziroma zaposlovati, ampak da gre tudi skozi življenje na takšen način, kar pomeni, da je agilen, da zna kritično razmišljati, da zna dobro reševati izzive, probleme in tako dalje. A ne. V nekem delu smo zelo dobri, še vedno pa ostaja mogoče ta del, da smo mogoče malo manj pogumni, da to izhaja tudi iz naše miselnosti, da smo majhni in da ne zmoremo, čeprav zmoremo zelo veliko in smo med tistimi, ki smo v svetovnem merilu glede na število prebivalcev zelo visoko po inovativnosti. Seveda je pa zato pomembno tudi, da imamo pravo okolje. Ne? Gospa je že malo nakazala, recimo podjetniško okolje, podporno okolje, a ne, kjer lahko mladi ustvarjajo tudi ne tako mladi, jaz pravim, da nikoli ni prepozno za podjetništvo, ne? Kadarkoli se na svoji poti odločiš, je pa res, da včasih je potreba potem, ne? Se pravi, moraš ustvarjati na tej poti ali pa, ko se odločiš, pa rečeš želim. Ne, to je potem, bom rekla, bistvena razlika in Slovenija ima res veliko število malih podjetij, ne, celotno gospodarstvo v resnici živi od malih in srednjih podjetij, tudi mikropodjetij zelo veliko, tako da tu smo v tej smeri kar močni, lahko pa še veliko več naredimo, veliko bolj spodbujemo tudi mlade in tudi s takimi oddajami oziroma SBC klub, ne, kjer promovira podjetništvo v pozitivni luči, se mi zdi, da je zelo pomembno. Ker če poudarjamo samo negativne zgodbe ali pa kaj je narobe, ne, ko nek podjetnik ali nek gospodarstvenik nekaj narobe naredi, potem je to negativen prizvok. Če pa damo temu pozitiven prizvok in rečemo, da v bistvu podjetnik kreira delovna mesta, delovno okolje, pozitivno delovno okolje, sodeluje z lokalno skupnostjo. Ne. To je pa potem tisto, kar je pozitivno in se mi zdi, da tudi ta razlika je sedaj zmanjšana, zato ker je veliko podjetnikov, ki so iz drugih regij, ne iz centralne, osrednje slovenske in s tem potegne, bom rekla, naprej v razvoj, v miselnost tudi tisto lokalno okolje, v katerem delujejo. Tako da se mi zdi to izjemno pomembno. In ravno to je zdaj vprašanje. Ne? Vaša občina slovi po tem, da se ljudje ne izseljujejo, da imate praktično, če se ne motim, pa me popravite. No? Približno ves čas enako število prebivalcev, imate ogromno kraju, velika občina je to. Kako pa vi sodelujete s podjetniki? Koliko se vam zdi to pomembno, ker konec koncev vendarle oni dajo delovna mesta, tudi občini ne skrbijo za proračun, ampak delovna mesta, ljudje pa tudi zato lažje in raje ostanejo doma. Ne? Ljudje smo se od nekdaj selili. In vedno je tako in pri nas imamo nekako izravnano bilanco preselitev v občino in iz občine in imamo nekako delovne migracije, ki grejo v smeri predvsem Ljubljane. To je stalnica in če
predstavim podatke, da nekako Sevnica, Krško med seboj imamo poravnano bilanco delovnih migracij, da nekaj več odliva je v Novo mesto in glavni odliv delovne sile je v smeri Ljubljane. V Ljubljano se hodi na delo 1000 prebivalcev občine Sevnica, iz Ljubljane v Sevnico pa 80. Ne? In tudi ta druga smer se je odprla. Zakaj? Zato, ker v Sevnici so podjetja, ki potrebujejo tako specifična delovna mesta, imajo taka specifična delovna mesta, da je ta migracija tudi v to smer. In kaj nekako izravnava to bilanco? Selitev, prehodov delovnih mest, zagotovo so atraktivna delovna mesta. Žal pa je v naši občini teh delovnih mest večina, praktično vsa, v industriji. In tukaj je težava Republike Slovenije kot celote, da se je centraliziralo na vseh področjih, upravnem, fiskalnem in tako dalje. In da so delovna mesta, ki so nekako generirana iz javnih blagajn, vseh javnih blagajn, izredno koncentrirana v Ljubljani. V osrednjoslovenski regiji, praktično v mestni občini Ljubljana, tudi tista, ki niso potrebna, da so tukaj nekako koncentrirana in tukaj prihaja do odliva. In če ponazorim, v Sloveniji je predelovalna industrija, mislim, da približno 30% bruto produkta, je po zadnjem podatku, ki je nekaj let star, v naši občini preko 60%. To pomeni, da imamo delovna mesta v predelovalni industriji, kjer je nekako v povprečju nekoliko nižja plača, in delovnih mest, ki pa so v storitvah, družbenih storitvah vseh oblik, pri nas nimamo. Pa nismo nič drugačni kot marsikatera druga občina, ki ni nekako centralno postavljena ali pa ne leži ob avtocestnem križu, kjer prihaja do drugačnega razvoja. Kajti najbolj razvojno pomembno je kvalitetna državna cestna mreža. Se opravičujem, ampak rajši bi imel priključek na avtocesto v bližini mesta, kot pa dodatno regionalno razvojno agencijo, ampak ne da omalovažujem to delo, ampak prinese bistveno, bistveno več in nekako krepi ta razvoj. Kaj še je pomembno za ta uravnoteženo bilanco? Tam, kjer je nekoliko nižja povprečna plača, nekoliko manj zahtevno ekonomsko okolje, cene stanovanj v našem okolju so bistveno nižje, stroški bivanja so nekoliko nižji od osrednje slovenske regije, ali pa je primerljivo z podobnimi okolji in to pritegne številne ljudi, da se vključijo v to okolje. Sama struktura se bistveno popravlja, krepi se storitvena dejavnost na vseh področjih, kar je dobro. Tudi delež zaposlitev v mikro in malih podjetjih se krepi. Srednja podjetja so tista, ki so stabilna na trgu, nosijo glavnino delovnih mest in spodbuja ta razvoj. Sedaj to velika podjetja delujejo na globalnih trgih, tako da so naši zaposleni v teh podjetjih nekako vpeti v globalni trg, tako kot vsi drugi, enakomerno in sorazmerno in s tem ni nekako ni te odmaknjenosti, kot sem jo prej izpostavil in se vključuje, da ni odmaknjenosti, lahko ponazorim tudi pod s tem, da imamo že več kot 10% tuje delovne sile v naših podjetjih in da nekako pri nas se pojavljajo narodi oziroma državljanstva kot povsod drugod, to je od afriških in azijskih držav, kar daje veliki izziv v celotni Sloveniji integracije tujcev tudi v našo okolje. Tudi v naši. Se ne, da vas je izval, ampak vendarle se mi zdi pa prav, ne, da odgovorimo, Gorenjska pa ima avtocesto, že dolgo časa,
in potem dobiš agencijo. Kaj pa ta agencija, torej po avtocesti pripomore? No? Mi kot regionalna razvojna agencija pokrivamo, delamo pač z 18 občinami, a ne Gorenjska ima 18 občin, delamo tudi z drugimi inštitucijami, a ne, v bistvu pripravljamo regionalni razvojni program, v regijo prinesemo neka določena razvojna sredstva, vsekakor tudi pomembna, zelo pomembna so investicijska sredstva, to se pravi za poslovne cone, za ureditev in recimo za podjetništvo, ne, za poslovne cone, za podjetniške inkubatorje, tudi za kolesarske steze, a ne, in podobno infrastrukturo. V osnovi je pa dejstvo, ne, da imamo še vedno tudi dovolj osnovne infrastrukture za urediti, ne, tako komunalne kot vodovodov, ne, ne bi si mislil, ampak tudi... Tudi na Gorenjskem? Tudi na Gorenjskem imamo še potem potrebe, tako da... to je en del, a ne, našega dela. Drug del, ki se mi pa zdi tudi pomemben, je pa to, da v bistvu se vključujemo v te mednarodne projekte, skozi katere prinesemo določene vsebine v regijo, ki so pomembne, ne, ki so razvojne. Nagovarjamo recimo tematiko, zdaj v začetku aprila bomo imeli mednarodno konferenco na temo zaposlovanja 55+. A ne, to se pravi, nagovarjamo tematiko demografije. A ne, vsi vemo, da to je slovenski, mislim, naš problem. A ne, ja. Vse je evropski problem v bistvu. A ne, tukaj imamo recimo, bomo imeli države iz območja Podonavja in se bomo pogovarjali o tem, na kakšen način to delovno silo vključevati. Ne? Dali smo naslov Golden Opportunities for Silver Economy, ne? Sama tematika. Ne? Tako da to je recimo en vidik. Ne? Potem so, ki se pač lahko preko teh projektov tudi določene prakse drugih držav vidiš, a ne, in potem to naslavljaš v svoji državi lahko oziroma v svoji regiji. Jaz mislim, no, da pač s temi, tudi z vsemi drugimi vsebinami, a ne, in kolesarsko infrastrukturo, a ne, najprej moraš ti imeti nek razvojni program, a ne, zdaj jih na ravni regije jih imamo, a ne, mi pripravljamo regionalne razvojne programe za posamezna programska obdobja, kjer pač pogledamo v regiji, kje so tiste ključne vsebine, kaj bi bilo treba naslavljati, mogoče je potem sam izvedbeni akt tega nekoliko problematičen, a ne, ker vse sredstva za izvedbo so omejena, a ne, ti pač... To občinska, evropska? To so vse v bistvu. Zdaj v osnovi se dela to, da se pridobijo evropska razvojna sredstva. Je pa dejstvo, da evropska razvojna sredstva so omejena, a ne, to se pravi, je določen vir, ki pa ne bi smela biti samo ta sredstva, razvojna sredstva, a ne, ampak bi mogli pač še druge, a ne, tako nacionalne, a ne, in večina teh investicijskih sredstev pač trenutno pade na evropska razvojna sredstva. Tako da iz tega vidika razvoja same regije, a ne, jaz mislim, da je prav, da se pač naslavljajo različne tematike, a ne, tudi kadrovske recimo, a ne, se lahko pač prek tega vidika naslovijo, tako da ne vem. Zdaj bom šel tukaj na strokovnjakini, ki pa, a ne, zdaj ste oba poslušali, kako je. Če pogledava regijo na jugu, pa regijo potem na severu, a ne, se vam zdi, da imamo morda čisto za začetek preveč teh regij, da, ne, ali ima vsaka toliko specifik, da potrebuje, naprimer, gospod Župan je lepo povedal, če bi imeli avtocesto, potem bi se lahko, tukaj že avtocesta je, pa gledajo že za kolesarske poti, ki so tudi v Sevnici, ne, da ne bo zdaj pomote. Če greva res na začetek, da bomo imeli ta sorazmeren razvoj po celi državi, kaj je treba najprej storiti? Se resno pogovoriti o teh regijah ali kaj? Jaz mislim, da ja.
Jaz mislim, da ja, in tudi kakšne stvari bi lahko združili. A ne? Se pa strinjam, da ne rabi biti pa to vse centralizirano. A ne? In da bi tudi določene odločitve, določene izvedbe, izvedben del oziroma tudi odločitev v določenih postopkih lahko prenesli bolj lokalno in da v bistvu to se upravlja na drugi ravni, ne nacionalni. To se absolutno strinjam. Je pa res, da tako kot je zdaj razparcelirano, tudi ni najboljše. Ne? Tako da mečkan konsolidacije bi bilo potrebno, se vidi, da se nekateri župani že skupaj združujejo in peljejo določene iniciative, kakšne se lahko zmenijo, kakšne ne, ne, ampak če bi bilo to na nek, bom rekla, optimalen način zastavljeno, bi bilo to veliko boljše in bi bili tudi veliko hitrejši, ne, kot s kakšnimi pridobivanji dovoljenj in podobno, bi bila birokracija veliko manjša, če bi to preselili na lokalne nivoje. Tako da. Kočevski župan je v enem intervjuju dejal, ni treba, da nam država pove, koliko mest potrebujemo, naprimer na naši šoli. Mi dobro vemo, naprimer tudi za makro, mikro, srednja podjetja, kaj potrebujemo in se hitreje obrnemo. Res je. Ne? To je naprimer en tak način. Res je. Je pa tudi tako, ne, mi hočemo vse na neki državni ravni delati, tudi določene analize in podobno. Če bi imeli to dobro urejeno v lokalnih okoljih, bi bile te analize zelo hitre, ker bi vsak naredil za svoje področje in bi res točno vedeli, kje smo. Tako pa v bistvu nimamo nekega pregleda stanja na različnih področjih, vključno z poklici prihodnosti, recimo, ne, če že izhajam iz šolstva, da bi lahko planirali, kaj pa je vse potrebno narediti, da bomo te stvari zapolnili. Ne? In potem bom rekla tako, samo iniciativno, mi veliko sodelujemo seveda s podjetniki, z gospodarstveniki, potem pripravljamo programe, ampak to lahko zadosti samo en delček, ker smo še vedno majhni v tem celotnem sklopu in bi se mi zdelo dobro, da imamo to sistematično in da imamo resno strategijo in plan za različna področja, vključno zdravstvom, šolstvom, lokalnimi skupnosti in podobno. To bi nas veliko hitreje potisnilo naprej, kot sedaj nekako stopicamo na nekem mestu. Mestu, ja. Rekli ste strategijo. Gospod župan, če vas vprašam, to sem pa tudi danes ravno prebral, da bi Slovenija potrebovala strategijo graden in investicij za prihodnje desetletje, a ne po celi državi, da ne rečemo vsaka vlada, ko pride, pa ima potem, mi bomo pa razvojno ustretjo, ne, pa to že dolgo leta delamo, pa drugi tir, pa jedrsko elektrarno bomo nekod zgradili, ampak v resnici, pa če bi 10 let, 15 let, da v davki zdaj, da če bi bili enaki, ne, za vaš čas ne govorim za podjetnike, bi tudi koristilo verjetno, ne, da bi vi vedeli, kje se boste priključili na avtocesto in kaj to pomeni za vas. Strategije investicij predvsem v državno infrastrukturo je bistvena ne samo zaradi razvoja infrastrukture, ki je ključna za razvoj, je tudi zaradi uravnavanja nacionalnega gospodarstva. Z investicijami bistveno vplivamo na gospodarsko aktivnost v državi in urejen investicijski ciklus lahko izredno kvalitetno gradi gospodarsko rast. A zdaj je? Ne. Žal imamo ciklične investicije in to se pozna na trgu oziroma pri javnih naročilih, od premalo ponudnikov do preveč ponudnikov in tako dalje. In ta strategija, ki je zunaj dnevne politike, je zagotovo ključna. In sorazmeren razvoj, gradnja avtocest je zavrla obnovo železnic. Gradnja avtocest je zavrla obnovo državne cestne mreže. Ne potrebujemo vsi avtocestnih priključkov, potrebujemo kvalitetno, dobro državno cestno mrežo. K sreči naša občina uspela zgraditi praktično do vsakega gospodinstva optični priključek. Informacijska avtocesta danes je ključna in mi nekako smo že pozabili, da smo imeli pred desetletjem izredne težave z dostopnostjo do informacijskih kanalov. Danes temu ni več tako. In to so strateške zadeve, ki omogočajo, da ima prebivalec tudi na podeželju primerljivo kvaliteto storitev, primerljivo pravim, z tistim v mestu.
nekatere storitve bistveno boljše, nekatere bistveno slabše, ampak to mora biti v zakupu, ne pa vseh slabših. In to potem tudi privabi marsikoga nazaj, živeti na podeželje, da tukaj kvalitetno živi. In ta strategija, mi smo pri analizi, samo da ponazorim, spremembe občinskega prostorskega načrta, prišli do zaključka, to je izkustven zaključek, analiza obstoječega stanja, da je za delovno mesto v prihodnosti, v predelovalni industriji potrebno v povprečju 200 kvadratnih metrov poslovnih površin pokritih in še 100 do 200 zunanjih poslovnih površin, kajti tehnologija pri nas se izredno hitro razvija. Robotizacija, avtomatizacija in vse drugi pristopi, dajejo potrebo po poslovnih površinah. In za ohranjanje delovnih mest bo potrebno napredovati. In to so podatki, ki nam bodo koristili, pa bodo koristili čez nekaj let, ki bodo uporabljeni pri današnji spremembi občinskega prostorskega načrta. Žal pa je potem potrebno to zagovarjati na nekaterih ministrstvih, ki z tako realnostjo nimajo stika in nimajo dnevnega pritiska podjetnikov, kjer v lokalnih skupnostih rešujemo te izzive. In bi spostavil, da je nivo zaupanja med državno ravnjo in ravnjo občin, predvsem zaupanja do večjih občin, ki imamo tako finančni kot kadrovski potencial za razvoj, na izredno nizki ravni in si želimo povečati ta nivo zaupanja in skrajšati postopke oziroma povečati to odzivnost, ki je na tem delu. Na tak način lahko gradimo konkurenčno gospodarstvo in konkurenčno bivanje za ljudi. Ker ti to gre z roko v roki. Kvaliteta bivanja, kvaliteta življenja in razvoj gospodarstva mora biti sorazmerno. Prav o izzivih gospodarstvenikov, podjetnikov vas bom zdaj vprašal, ko pridejo k vam, kaj so največji izzivi? Zdaj smo se strinjali, ne, da nek tak splošen načrt v prihodnosti bi bil seveda nujen. Oni se pa borijo iz dneva v dan in pa gledajo prihodnost, ki jih lovi konkurenca oziroma ki jo bodo oni lovili. Kaj pa oni najbolj potrebujejo? Zdaj mi imamo največ kontaktov spot točka, imamo največ kontaktov z podjetniki začetniki, to se pravi, tukaj se potrebuje pač osnovna znanja za registracije in take stvari in osnovni kapital ali pa sama lokacija, to se pravi, kje se postavi za neko podjetje, za poslovno cono in take stvari. Tako da pri tem mi lahko pomagamo, pri svetovanjih, pri izobraževanjih, tega tudi kar precej organiziramo. Tako da, je tukaj Slovenija dovolj pripravljena, da priskoči na pomoč, da pelje, ne vem, te mlade podjetnike ali pa tudi tiste, ki bi se radi širili skozi to neko pot? Jaz mislim, ta podjetniška podporno okolje obstaja. Sigurno obstajajo možnosti za izboljšave. Vedno se da določene stvari narediti boljše, narediti tega več. Ker tudi recimo agencije smo vezane na projekte. To se pravi, ti pridobiš projekt, v okviru tega izvajaš določene podporne storitve, ki so potem tudi brezplačne za ciljne skupine, ki pač to rabijo. Tako da tukaj je v bistvu, kar se tega tiče, same podpore, jaz mislim, da nekaj jo je, sigurno pa obstaja še možnost, da bi bilo tega več, podjetniki rabijo vedno še kaj, na kar mi ne moramo, tako ne moramo, kot vedno odgovoriti. Tudi recimo na nas se obrnejo za določeno poslovno cono, ali za določeno območje rabijo veliko, mi tega nimamo recimo in jih potem usmerjaš drugam. Na drugo občino? Na drugo občino ali v drugo regijo. Tako da na določene stvari se da, tako odgovoriti, določene stvari s časoma, ampak kjer je volja, po mojem, tam je pot. Sej podjetniki se kar znajdejo, ampak morda, ko ste ravno zdaj pri teh prostorih,
A ne bi bilo smiselno, da bi imeli nek seznam vseh industrijskih con, pa glede na regijo, kaj se tam potrebuje, kaj se tam ponuja, pa bi bilo to splošno znano, ne? Sej to ni zdaj taka znanstvena fantastika, ali se motim, no, ne vem. Mislim, marsikaj bi bilo dober, ne? Dobro bi bilo tudi, recimo, kaj se radi primerjamo z tujimi deželami, ne? Na Japonska, mislim, da sem bila pred COVID-om, to je leta 2019 in sem sedela na enem vlaku, ko so napovedali, da ne pridem nazaj leta 2026, kjer bo tu peljal nov vlak 400 km na uro. Ne. Torej, oni planirajo več kot 10 let v resnici vnaprej, ne, in to so tiste stvari, o katerih je tudi gospod Župan govoril in ki pripomorejo res gospodarski rast in razvoj podjetnikov, ker potem lahko tudi podjetniki in tu investitori planirajo, kaj vse se bo dogajalo in temu, bom rekla, tudi prilagajo svojo rast. In to je ključno, neko stabilno okolje, ko ste vprašali, kaj potrebujejo podjetniki. V resnici domači ali tuji investitori, podjetniki potrebujejo stabilno okolje in ne, da se zakonodaja in razne regulative spreminjajo vsake 3 mesece ali pol leta, da to komaj dohajamo, to pač ni pravi način in s tem, bom rekla, rušimo neko okolje, ki je lahko zelo prijetno in prijazno, da se lahko dobro dela. Ne? In s tem se povečuje, bom rekla, od stresa do odlivov, bom rekla, ljudi v tujino, tudi podjetji seveda in pa poleg tega tudi davčna zakonodaja. Ne? Tu smo kar visoko, čeprav nekateri govorijo ravno obratno, ampak jaz mislim, da je korak, da naredimo, da obdavčimo premoženje in da se sprostijo obdavčitve plač, a ne, in to že SBC od nekdaj poudarja, tudi daje predloge vladi, ampak smo tukaj nekako neslišani. Lahko se upravičujem, ja. Infrastrukturni projekti pa nek načrt, pa zdaj ste to mirno okolje za podjetništvo, še za šolstvo bi vprašal. Yeah. Dejstvo je, da v Sloveniji nimajo vse regije, tudi univerz, to je problem. Vem, da se seveda študentje vozijo ali v Novo mesto, v Ljubljano, na Primorsko. Bi to pomagalo, če bi bili bolj ciljni, zopet vprašam, ne? Da bi se vedelo, v Mariboru imamo pa malo bolj tako usmeritev, v Ljubljani tako na Primorskem, ker potrebujemo takšne kadre in ali bi ta šola vendarle morala se hitreje prilagajati na, vsi ste omenili, potrebe in poklice prihodnosti. Ne? Danes, kar se učimo, sploh ne vemo, kaj nas čaka, ampak mi se še vedno učimo, kot da smo v letu 2000 ali pa še prej. Mislim, dejstvo je, da vsaka stvar, ki jo počnemo v državi, bi bilo fajn, če bi ne bi bila centralizirana in da je na različnih, bom rekla, v različnih regijah tudi različna ponudba in mogoče ne ista ponudba, a ne. Za Slovenijo imamo dovolj univerz in dovolj visokošolskih zavodov, ampak niso čisto razporejeni, kot bi želeli. A ne? Jih je velika večina centralizirana v Ljubljani. COVID je naredil tudi to, da smo se naučili, da ni greh delati kaj tudi nadaljavo. Ne? Tako da so potem se to mogoče mečkan zgliha, čeprav jaz vedno pravim, da je mora biti high touch in high tech, ne, se pravi osebni stik in potem je lahko tudi, bom rekla, določene stvari dobro izpeljati na nadaljavo. To smo se naučili, tako da to lahko, bom rekla, tudi malo zbalansiramo, a ne. Vsekakor je pa to prilagajanje zelo počasno. Pa če rečem, da na visokem šolstvu, se pravi na ravni fakultet, univerz, smo še kar hitri, ker lahko zavodi avtonomno kreirajo svoje programe. Kar se pa tiče srednjih šol, pa osnovnih šol, pa to res neko obdobje, kjer spreminjamo zelo počasi in tudi razumem tiste zagovornike, ki želijo, da je to počasi, da ni to na glavo, a ne, z določenimi vključitvami, določenih znanj in spretnosti, pa vendar se mi zdi, da, tako kot ste rekel, smo v 21. stoletju, bi morali določene stvari speljati hitreje. Je pa tako, ne? Potem, tako kot smo mi zasebna šola, pač pogledamo, kaj trg potrebuje, sodelujemo z gospodarstvom, naredimo programe, ki jih trg potrebuje. Ne? Recimo, tako smo naredili digitalni marketing, čeprav že 30 let delamo program podjetništva, seveda to je naš paradni konj, ampak digitalni marketing je nekaj takega, kar vsi vemo, da potrebujemo. Informacijska kibernetska varnost, zdaj imamo tudi nov program za blockchain, magisterski in podobno. Ne? Sam to so tržne niše, to so niše, a ne? Drugo je pa to, da bi se celotno slovensko šolstvo moderniziralo, naredilo nove programe in da bi šli naprej. Ne? To je pa tista strategija, o kateri sem prej govorila, kjer se ve, kateri so poklici prihodnosti in danes še ne izobražujemo za te poklice in bo ta
gap, ne želim uporabljati angliških besed, pa mi včasih ne uspe. Ta razmik, razkorak med tem, kar potrebujemo in te, kar izbrašujemo, prevelik. Ne? In v bistvu še vedno hodimo tako, ne? Namesto da bi v bistvu to zbliževali. Dolga leta ste že župan občine Sevnica, če vas vprašam, kaj bodo tisti problemi v naslednjih 10 letih največji v vaši občini, s katerimi veste, da se boste spopadali in se na ne lahko zdaj pripravite? Pri tem bi se navezal kar na gospo, kajti kadrovski resurs bo zagotovo v prihodnjem obdobju najbolj omejujoč resurs za napredek. To vidimo na številnih področjih in če smo pri vprašanju centralizacije izobraževanja. Navezal bi se na srednje šole, na šole, ki bi morali biti sorazmerno razporejene po celotni Sloveniji, glede na potrebe, možnosti, število prebivalcev. Žal tudi na tem področju temu ni tako. Srednje šole so centralizirane. Lahko povem, da regija Posavje ima razpisanih vpisnih mest zgolj za polovico otrok, ki nadaljuje šolo v srednje šolstvu. Logično bi bilo, da ima razpisana za vse otroke in da je migracija iz regije in v regijo izravnana, da ni programov, ki imajo močne korenine v posameznem področju, da sedaj bo odločitev JEK2 padla, ampak kadri, ki bodo delovali na tem področju, se morajo pričeti izobraževati. Nimamo tega programa, teh usmeritev. Imamo kot občina eno močnejših lesnih industrij. Trudimo se za kvaliteten lesni program. Žal je odločitev na Ministrstvu za šolstvo, kljub velikim potrebam, da se program ne razširi. Upam, da bo v prihodnje drugače. In to so izredno velike težave, kot je bilo izpostavljeno, poklici prihodnosti in tudi tehnologije prihodnosti morajo prodreti v srednje šole, višje strokovne in visoke strokovne šole, ne samo na univerze, kajti po oceni podjetnikov so programi nekako zastareli oziroma za razvojem v podjetjih od 10 do 20 let. Je ta zamik in to je prevelik zamik in konkurenčnost nekako se danes ne meri v kako velikem mestu se izobražuješ, ampak kako, na kako ambiciozni šoli se izobražuješ. Sami poklici se pa vse bolj prepletajo. Včasih je bila nekakšna klasična delitev poklicev, danes je pomembno znanje, ki ga ne pridobiš in potem deluješ v teh podjetjih. Tako da klasičnih poklicev izobraževanja za klasične poklice bo vse manj in na to opozarjajo tudi podjetniki, ki nekako pravijo, da potrebujejo človeka z izobrazbo, ki ga potem lahko doizobrazijo za njegove potrebe. Mislim, da nad tem dejstvom se morajo izobraževalne institucije zamisliti in bistveno bolj sodelovati z gospodarstvom in pri tem jim mora dobro slediti, ne pa jih omejevati ministrstvo. O kadrih moramo, ne, kakšno reči? Ja, o kadrih je treba kakšno reči, ja. Ja, mi tudi, v bistvu se zavedamo, ne, tudi naše regije tega izziva. Zdaj to na nek način tudi naslavljamo, ne, zdaj lansko leto smo imeli, zdaj že no, tradicionalno peljamo to kadrovski izzivi, kako pridobiti in obdržati dober kader, ko se s podjetji in z inštitucijami pogovarjamo, ne, o tem problemu. Je pa dejstvo, da je to kompleksen problem, ne, ki je povezan tako z demografijo kot s celotnim ustrojem, izobraževalnim ustrojem. Zdaj, en odgovor na to, nekaj časa nazaj so bili medpodjetniški izobraževalni centri, ki so bili vzpostavljeni, a ne, po teh srednješolskih centrih. Na Gorenjskem imamo recimo 4, eden je v Škofji Loki na strojni šoli, v Kranju na šolskem centru, na biotehniškem centru in potem v Naklem in na Bledu. Ali to ta način, ki ga imajo naprimer Avstrijci, ko
tam pri določeni starosti reče, zdaj pa je čas, da se preizkusite še na trgu, v resnici, da vidite, kaj se... Ja, kot ta dualni sistem. Tako, ni sicer popolnoma dualni sistem, ampak je to to, ko imajo šole same svojo halo in potem tudi te in stroj in opremo, da se potem dijaki, študentje sami znotraj tega preizkusijo. Ne? Recimo na Bledu Višja šola za turizem in gostinstvo ima hotel Astoria, ne? To je šolski hotel, v okviru katerega se pač potem lahko izobrazi za te poklice. Ne? Tako da to je bil eden izmed odgovorov, ampak zelo težko tudi šole s svojo opremo sledijo, ne, vsemu temu napredku, ne, ki se dogaja, ker danes res živimo, ne, v časih hitrih sprememb, ne. Tudi pogovarjamo se o poklicih prihodnosti, mislim, da tudi vsem še ni jasno vse, kaj bodo te poklici prihodnosti, ne. Mi govorimo o digitalnih, o zelenih poklicih, recimo, ne, in tako naprej. Tako da to sigurno bo treba precej prilagajanja tudi tega sistema, je pa dejstvo, ne, da mislim, da na vse se tudi šole ne bojo mogle prilagoditi, ne, da eno je pač ta osnovna izobrazba, drugo so pa potem kompetence in to vse življenjsko učenje, ki nam danes sledi. Ne. Danes smo pač v času stalnega izobraževanja, ne, do izobraževanja, do usposabljanja in mislim, da pač bo treba biti tukaj kar precej fleksibilen, kar se tega tiče, ne, tudi ni, a ne, te časi, mogoče naš, mojih staršev, pa tako, ko si bil v enem, na enem delovnem mestu z eno izobrazbo, lahko celo svojo ja, tega je zdaj, delovno dobo, to v bistvu niti se tega ne spomnimo več, a ne. Tako da sigurno, ne, klele je, to so izzivi, na katere treba kar dokaj hitro odgovarjati, ne, nekaj se tudi odgovori s tem odprtim kurikulumom, to je že ena tudi ena izmed pač varianta, ne, da se vstopa tukaj noter, tako da je pa dejstvo, da imamo tukaj, no, v sedanjosti in v bodočnosti precej. Zdaj ste me porenili spet v šolstvo, ne, pa bomo zdaj počasi zaključevali naš krog. Začel sem, da je Slovenija v resnici majhna, da se delamo, da smo veliki, pa bi nam včasih bolj koristilo, če bi se sprijaznili, da smo majhni, pa če smo ravno pri tem šolstvu, pa poklici, rekli ste zelena, pa digitalna, to so te res neke besede, Evropa ima ogromno denarja za to, samo treba ga je morda vzeti, pa potem tudi razumeti, kako ga bomo uporabljali. Kaj je še tisto, kjer bi se vendarle morali leta 2024 odločiti, da je prioriteta, ki jo zasledujemo in se dogovorimo, dajmo se tukaj zmeniti, pa ne rabimo zdaj levih, desnih politikov, a ne, so dovolj župani, strokovnjaki, podjetniki, šolniki, pa rečemo, dajmo tukaj uložiti trud, dogovor, pa na koncu, no, potem denar. Ja, jaz mislim predvsem povezovanje, ne? Povezovanje, bom rekla, tako teh različnih sfer, se pravi šolstva z gospodarstvom, z različnimi skupnostmi, to se mi zdi ključno in na ta način lahko tudi pridemo do tega, kaj potrebujemo, a ne? In kaj lahko šole naredijo. Veliko lahko že danes naredimo sami, ne? Samo če je volja, kot je prej gospa rekla, kjer je volja, je tudi pot, ne? In se lahko na tem področju in podjetniki in v šolah in podobno, sami obrnemo v določene stvari in jih izvajamo na način, da je dobro za naš razvoj. Vsekakor pa mislim, da moramo tudi mladim privzgojiti ali pa prenesti vrednote in mislim, da je najbolj pomembna odgovornost, ker z odgovornostjo tako, da jo sprejemaš odgovornost in pa, da odgovorno delaš in deluješ z drugimi, lahko pokrijemo čisto vse. Ne? Ker če si odgovoren, potem delaš pošteno, če si odgovoren, narediš dobro, če si odgovoren na delovnem mestu, boš opravil svoje delo, ne? Če si odgovoren v odnosu do nekoga, ga boš spoštoval in podobno. Tako da to je tudi ena od zadev, kjer moramo pa vsi skupaj, ne, od prvega do zadnjega in starši in v šolah in v lokalnih skupnostih narediti to, da še vedno govorimo o vrednotah, da jih privzgojimo in da jih poskušamo, bom rekla, čim bolj predstaviti, kako pomembne so, da lahko dobro naprej funkcioniramo. Ob koncu bi vprašal, pa bomo šli seveda ta krog še enkrat, to, da smo majhni, pa v resnici tudi bogati, a ne? Ker vsak kraj, vsaka regija prinaša od kulinarike do narave, do nareči, do vsega.
gospod župan, vi ste župan občine Sevnica, ki ima izjemno veliko majhnih krajev, pa če zdaj za zaključek vprašam, ker sem začel tako, a ne, ali dobro živimo, kaj mora torej občina poskrbeti, kako mora občina poskrbeti, kaj mora torej storiti, da se bodo ljudje v tej občini dobro počutili? Izpostavil sem, da ni enote za merjenje kvalitete bivanja in življenja, ne? In nekako splošni cilji, ki so postavljeni in jih ima postavljena večina občina, naša jih ima, je kvalitetno življenje in bivanje. Kaj to vsebuje? Od infrastrukture, socialnih in drugih storitev, ki so primerljive okolju, v katerem živimo, predšolska vzgoja, šolsko varstvo, naravno okolje, varstvo okolja, telekomunikacije in vse ostalo, kar omogoča kvalitetno življenje. Drugo je tudi družbena povezanost. Danes živimo v izredno hitro spremenjajoči se družbi. V nekaterih mestih postaja to problem in ta družbena struktura se izredno hitro spreminja. Velik delež tujcev, ki se ne integrirajo, ne vključujejo. Že kot občina se pripravljamo na načrt integracije tujcev. 15% zaposlenih je tujcev, ki so prišli delati v to okolje, v tem okolju živijo in potrebujejo tudi druge storitve, družbene storitve, ki jih nekako morajo vključevati, ne samo tisto, kar jim nudi delodajalec, pri tem ni kvalitetnega nacionalnega družbenega dogovora, na kakšen način bo to teklo. In to je zelo pomembno. In teh vprašanj mislim, da se ne odpira v dovolj veliki meri. In to tudi bistveno vpliva na kvaliteto življenja in dela. Predvsem v nekaterih mestih, kjer je postalo to težava. Nekateri to opozarjajo, mislim, da ne smemo mimo tega. Hkrati je ta vključenost v globalna gibanja. Moram izpostaviti, nam je bliže Zagreb kot Ljubljana. Pri odprti meji, pri odprti ekonomiji je poslovno okolje lahko zamenljivo, predvsem za tiste, ki živijo ob meji. O tem je gospa govorila, konkurenčno poslovno okolje in primerljivo z ostalim okoljem. Vse to so majhne podrobnosti, ki prinašajo to kvalitetno bivanje in življenje. In še naslednja, kar pa imajo različni klubi, združenja, predvsem pa mediji, velik vpliv. Kako sami sebe dojemo? Kako dojema naša država sama sebe, naša družba samo sebe? Mi smo pričeli z enim programom lokalne oskrbe z hrano. Kaj je eden od ciljev? Dvig samozavesti, da imamo kvalitetno lokalno hrano. Pa ni namen samo lokalna hrana, tudi druge izdelke, da pri lokalnem vključevanju podpiramo svojega soseda, da imamo naravno okolje, ki nudi turistično dejavnost zelo kvalitetno in ni potrebno oditi v tuja okolja, ker Slovenije ne poznamo, to se je pokazalo med korono, kako smo Slovenci spoznali Slovenijo. In so pa boni pomagali. Vzpodbuda je bila pozitivna, lahko povem, da je pri nas turizem od predkoronskega časa izredno zrastel, ker so nas spoznali. In na vseh teh področjih je potrebno postoriti ne samo na globalni konkurenčnosti naših podjetij, na usposobljenosti naših zaposlenih, ampak tudi na kvaliteti življenja in družbenih odnosov v celoti. Hvala lepa. Pri podjetniki bom seveda pri vas se ustavil in ravno to, kar je dejal gospod Srečko od Cvirka, ne? Mi treba jo spodbujati in prepoznati to odličnost. Imajo podjetniki dovolj samozavesti in zavedanja tega, da ne glede na to, iz katere regije si tekmuješ praktično v celem svetu, v globalnem trgu, se tega zavedajo?
Ja, mislim, da je to težko rečeš posplošeno. Jaz mislim, da Slovenci mogoče res bi mogli včasih biti malo bolj ponosni na to, kar smo, ker imamo v globalu zelo dobra, a ne, podjetja, tudi če že pogledamo ne samo podjetja, tudi športnike, a ne, tudi naši dosežki, nas je 2 milijona, na Gorenjskem nas je 200 tisoč, a ne, dobrih 200 tisoč, v bistvu imamo pa toliko nekih presežkov, tako da sigurno bi morali biti bolj ponosni in na sebe osebno, ne, na naša podjetja in na našo deželo, ki je lepa, in da bi o tem govorili več pozitivnih zgodb, da bi se to tudi izpostavljalo v javnosti, a ne, da ne bi toliko drug drugega samo kritizirali in iskali tega, kar ni, ampak da bi iskali več tega, kar je. In mislim, da bi bilo potem tudi celotna klima verjetno boljša, in da bi prej lahko videli, da je, če je naša ciljna naravnanost, srečno in zadovoljno življenje, sigurno je pač v osnovi je to, da imaš delovno mesto, a ne, da imaš pač neko osnovno eksistenco zagotovljeno, potem greš pa lahko po tej piramidi navzgor, a ne, tako da jaz bi rekla, da vsak lahko začne delati pri sebi, a ne, tudi in potem se hkrati krepi tudi ta skupna identiteta v bolj pozitivno in v bolj samozavestno Slovenijo. Zgodbo, ja. Slovenijo, ja. Vas bom pa izval, tisti, ki bodo to poslušali, pa obstaja odstotek ljudi, ki bo rekla, najlažje je vam govoriti tle iz fotelja, sam imam pa tako plačo in ne gre. Kje začeti, da vendarle morda res obrnemo, a ne pa povemo, od porodniške, zdravstva, šolstva, narave, prijaznih ljudi, dobre hrane, vode, da se tega morda bolj zavedamo, pa potem gradimo iz pozitive lažje tudi za plačo naprej. No, zdaj sem malce posplošil, pa vendarle je, da tle vse začne pa končano. Jaz mislim, da velik podarek je na mladih. Ne? Mladi so tisti, ki bodo v prihodnje vodili ta naš svet in našo Slovenijo. In jaz bi dala vsem na svet, bodite skromni, začnite skromno, bodite, poprimite za vsako delo, ker je vsako delo spoštovano in spoštovanja vredno, ker samo tako v bistvu lahko zgradimo, bom rekla, dobro družbo, gospodarstvo, državo. In seveda potem, bom rekla, z vseživljenjskim učenjem, z dodajanjem kompetenc, znanja, izkušenj, lahko seveda napredujemo in pridemo do tega, da smo dobri, da smo inovativni, da so naša podjetja dobra in da lahko tudi ustvarjamo delovna mesta. Tako da skromnost z ambicioznostjo je pravi načrt. Skromno upamo, da bomo v regijah govorili s politiko, kdaj, ali pa zgodaj, no, pa vendarle je dokaz, da v vsaki regiji imamo veliko prvakov, ne zgolj športnih, a ne pa Petra Prevca, ampak tudi gospodarskih, podjetniških, šolskih. Hvala lepa vsem trem za obisk v tem studiu, za vaše misli in upam, da bo kdo prisluhnil in si zapisal kakšno dobro misel pri njegovem delu tukaj v centralni Sloveniji, kjer se veliko odloča. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. Vam pa hvala lepa, da ste bili z nami. Do naslednjič, ko se znova vidimo v studiu SBC-ja pri novi aktualni temi. Hvala. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.